Tak je, jo. Dobrý večer. Dobar večer, jaz sem kot prejšnji torek, bom povedal tudi danes zgodbo. Ja, Vas res bom je. še presenetil. In se boš malo predstavil najprej? Jaz sem Soron Mihalič, če bojo kakšni novi. Ok. In jaz sem Tamara Mihalič. Mama se snema vsako jutro. Ok, jaz vsako jutro povem zgodbo in kako se je, deva najprej povedati, kako se je začelo sploh to, da si Svarun ti začel pripovedovati ob torkih zgodbe, to je namreč že drugič. Prejšnji ponedeljek sem razmišljala, da v torek ne bom mogla povedati zgodbe, ker sem šla z otroci v jamo in potem... Kako je že bilo? Potem je Svarun rekel, če mi lahko predlaga, katero zgodbo naj povem. In potem sem rekla, seveda. In je Svarun rekel... 12 Heraklejevih nalog. Ja, ki jo najdete tukaj pač na temle, na profilu, če malo poskrolate dol. Ne? In, in jaz sem rekla, joj, ne, te sploh ne znam. Jaz mislim, da bi jo ti mogel povedati. In Svarun, če je bil takoj za akcijo in mu je bilo tako zelo všeč prejšnjič, da se je odločil, da bo tudi naslednji. Vsak torek. Vsak torek celo povedal, evo. Drugače, jaz sem Tamara Mihalič in tole je moja knjiga. Ata, prebujanje v žensko esenco, kjer so tudi notri zgodbe. Mi imamo zgodbe radi pri nas, ne? No, in zdaj se bomo kar lotili današnje. In danes povej nam, Sveruno, kaj boš danes povedal? Katero zgodbo? Ne povem, skrivnost je. No, pa začni pripovedovati, dale. Aha. Za tisti, ki če pa zna kdo, zlata ptica. No, superca. Ajde, zdaj pa tole spusti komando in se lepo osredotoči na svojo pripoved. Te bom spraševala, ajde. Pred davnimi časi je bil en kralj, ki je imel na vrtu zlato jablano. Sem bolan za to. Manček smo bolani, ja. No, zlato jablano. In nikoli, ta jablana nikoli ni dozorela. Zato, ker je vsako noč ena manjkala. Ker je vsako noč ena zmanjkala z vrta. Ok, zdaj se pa nehaj s tem igrati in lepo se osredotoči. Ajde. In kralj je poslal stražo, ampak naslednjo noč je še vedno ena manjkala. Ta zgodba bo malček dolga. V redu. Kažnih 40 minutk. No, kar dej. Se pravi, poslal je stražo in naslednjega dne je spet jabolko manjkalo, na kar se kralj odloči. Da pošlje sinova, najstarejšega. Najprej najstarejšega. In ta nabije puško z svinčenimi zrni. In naslednje jutro je še vedno ena manjkala. Potem je poslal kralj drugega, srednjega brata. In ta je nabil puško z svinčenim grahom. Okej. Ti beri komentarje. Bomo potem. Mogoče tisti, ki ste tukaj, lahko stisnete kakšen srček Svarunu za malo spodbude. Danes je malo bolan, ampak ni hotel niti slišati. Čeprav mi je sošolec obljubil, da mi bo skliko 1000 srčkov. No, temo videli. Ajde, ti se lepo sredotoči na svojo pripoved. Se pravi, veš kaj, jaz mislim, da bi se ti mogel zdaj dvigniti. Tako. Ker dosti boljše pripoveduješ, dosti lepše, dosti bolj fokusiran si, če si tako.
In ne sloniš na meni. In kaj, kje smo ostali? Okay. Ja. Srednjega in naslednje, si me poslal. In naslednje jutro je spet manjkala jabolka. Tako. Potem pa je šel najmlajši sin, ta pa je napolnil puško s grahom, češ da ta tu ne bi ubil. Uh-huh. In, in okoli polnoči je priletela zlata ptica. Brat je ustrelil in je odbil tri peresa. Ja. Svarujem. Tri peresa. In ko sta brata slišala strel, sta prihitela. A, in jabolko je spustila. In ko sta slišala brata strel, sta prihitela k njemu in sta vprašala, kdo je bil. In odgovoril ima je gledala. Ga bi gledala, bi pa ga bi videla. Ko sta vprašala, kdo je tat. In Sverun. In sin je šel pokazati peresa očetu, ki je bil kralj. Uh-huh. In oče si je mislil, če je, so že peresa tako lepa. Kako lepa je šele ptica. In kako lepa je šele ptica. In potem? In potem je najstarejši brat dejal, da gre po ptico. Češ, da jo bo že našel v gozdu. Uh-huh. Že 8 minut. No. In je dobil malho denar in konja. In je šel in hodil in hodil po gozdu. Postal je lačen in se je ostavil na mal jasi. In razjahal konja. Uh-huh. In potem je prišel medved in ga vprašal. Mi daš kaj za jest? Vidiš, da sem lačen. In sin je dejal. Vidiš, da je komaj zame dovolj? Poberi se! Okej. Okay. In medved se je pobral, ali? In medved je dejal. Lepo čakaj, še slabo se ti bo godilo. Okay. In je šel. In potem, ko se je najedel, je brat šel na konja. Najstarejši sin. In jahal naprej. In kam je odjahal? In odjahal je naprej po gozdu in so ga našli roparji. In so mu grozili smrtjo, da ga ne bojo ubili. Leče se jim pridružili, ga bojo pustili pri življenju. In kaj se je odločil? In se je odločil, da bo postal ropar. Tako. Ma zdaj ga ni bilo že eno leto in en dan. In Nakar kralj, kaj? Ja, kaj se potem zgodi? Ja, in potem srednji sin deja, tako bi bil. Ja, ma, se si ful nezbran, kadar si tako. Ajde, sam lepo stoj. Sam lepo sedi. Tako.
Vzravnano. Ajde, tako. Ne tako, tako bi ležal. Se volan. Svrun, dvigni se. Kako? Dvigni se. Tako. Si veliko bolj zbran, kadar si gor. Ne, kadar ležiš. No, na kar kralj pošlje. Jo. Bo? Tako. Na kar? In potem ga prepriča drugi sin, da se bo v enem letu vrnil, če dobi ptico ali ne. Se pravi, drugi sin, in srednji sin. In je dobil malho denar in konja. Okay. In je pošel po isti poti kot najstarejši brat. In ostavil se je na isti jasi. Na isti jasi in mimo postal, pride isti medved in mu isto reče. A brat isto deja. In brat je isto odvrnil, se pravi, medved ga je prosil. Ja. Kaj? Naj mu da za jest, uh-huh. Ampak brat ga je zapodil. Zatev so v gozdu... Zate so v gozdu zveri, poberi se. Okay. Zate in za take, kot si ti, so v gozdu zveri, poberi se. Mu je rekel brat. In medved isto dejal. Medved mu je isto dejal. Lepo čakaj, še slabo se ti bo godilo. In srednji sin potem... Poje svojo malico, ne? Malico. In ko se naje, gre. In ga isti ropari. In naleti na iste roparje. In ga isto prašajo in isto odvrne. Okej. Okay. Se pravi... Raje, kot umre, postane ropar. Postane ropar. In ko ga ni domov že leto in... En dan. Se zgodi kaj? Se tretji sin prepriča očeta, da gre še on. Ampak oče mu odvrne. Že dva moja sinova sta šla in se nista vrnila. Samo tebe še imam. In potem... Samo tebe še imam. In potem je... Vidiš, takoj, ko si se ulegol, si že zaspan. In potem je... In potem ga je prepričal in je dobil malho denar in konja. Tako. Malho denar in konja. In se odpravi po isti poti. In se ustavi na isti mali. Jati. Jasi. Mali. Jasi. Na isti jasi. A znači jati? In pride isti medved in ga isto vpraša. In to je kaj? Lačen sem. Daj mi za jaz takoj. A prav zahteval je? Ne. Aha, kaj pa je rekel? Lačen. Mi daš malo za jaz. Ne vidiš, da sem lačen. In tretji sin mu... Je bil dobrega ne. Srca. In mu da jej, kolikor hočeš. In koliko se ti poželi. Koliko ti srce poželi. In... Super. Kolikor ti srce poželi in medved si vzame. Si vzame kde? Vse. Vse. In potem je še vedno lačen in prosi še za konja. Še konja hoče pojesti. Ja, in brat odvrne. Vse bi ti ga dal, a kaj bom potem jahal?
boš pa kar mene. Se hecaš, vsi se mi bojo smejali. Dvigni se, boš lažje se skašljivaš. Vsi se mi bojo smejali. Smejali. Vsi se mi bojo smejali, če bom jahal tebe, ampak pol kaj se odloči, da bo medvedu dal še konja za pojest, ja. Ali ne? Ja. Ja. Ker medved dejasno, tisto, kar iščeš, vem točno, kje najti. Super. Ok, naprej. In, vem točno, kje lahko najdeš tisto, kar iščeš. In potem reče ta mlajši sin. Ok. Če veš, kje lahko... Ne, kaj že reče? Si zamrmra. Če veš, kaj iščem. Kaj iščem, veš tudi, kje najti. Ja, ja. Se pravi, medved je rekel, vem točno, kaj iščeš. In potem najmlajši sin je rekel, če veš, kaj iščem, veš tudi, kje lahko to najdem. In medved je rekel... Ne, si zamrmra to. Kaj se? Si zamrmra. A si zamrmra? Ja, in reče, zamrmra si. Odpeljal te bom točno tja, kamor iščeš. Ok. Ampak če me boš v Bogu nekaj. A, če boš naredil točno tako, kot ti rečem. Ja. Ok. In kaj zahteva medved od njega? Leskovo šibo. Aha. Odreži, ki je zrasla v enem letu. In odrihaj z njo po skali. In odprla se ti bo cela dvorana zlatih ptic. Aha. In vsake ptica je bila lepša od druge. In medved mu je naročil, vzami prvo ptico, ki jo vidiš, če ne, se bojo stražniki zbudili. Aha, stražarje. In gre do čisto zadnje ptice. In se pravi, res udriha z leskovo šibo in se res odpre dvorana in je res vsaka polna. Ptica je lepša od druge. Ok, in? In gre do prve in vzame prvo? Ne. Ne? Kaj pa? Gre do ta zadnje in sneme ta zadnjo. A preden bi lahko prišel do medveda, se stražniki zbudijo in ga vprašajo, čemu je hotel vzeti ptico. In sin se še nikoli ni zlagal, zato tudi stražnikom pove po resnici. In to je? In jim vse razloži. In stražnik je dovolil vzeti ptico, če jim pripelje najhitrejšega konja. Najhitrejšega konja? Ja. Aha, kaj v deželi? Ja. Ok. In medved, in ko pride do medveda, mu reče medved. Če v mumi nisi v Bogu in nisi vzel prve ptice. Čeprav jaz vem, kje najti. Najhitrejšega konja. Čeprav ve, kje najti najhitrejšega konja, medved ni bil zadovoljen, ker ga najmlajši sin ni ubogal. Ja. In potem mu je pomagal vseeno najdeti konja, ali ne? Ja. Ja. Okay. In mu je dejal. Kaj mu je dejal? Pejdi name in si zamisli, da bi bil tam, kamor so najhitrejši konji. In je zaprl oči in ko jih je spet odprl, je bil pri najhitrejših konjih.
Okay. Se pravi, sam zaželel si je in pol je bil kar tam. Ja. Okay. In medli smo je naročil. Odreži leskovo šibo. Šibo. Ja. In z njo odrihaj po. In z njo odrihaj po. Kamnu. Ja. In z njo odrihaj po kamnu. In res. Se je odprla cela konjenišnica konjev. Cela čreda je bila. Cela čreda konjev. V redu. In... In kaj je pol naredil s to čredo? Čakaj, ampak ga nisi rekel prej, da se je usedil na medveda in so bliže tam pri čredi. Zakaj jo je zdaj mogel še najdeti? Ne razumem. Ja, ma tam, ma blizu. A blizu je prišel, se pravi, prej je ni videl, zdaj je mogel leskovo šibo in z njo odrihati po kamnu in se je odprla dvorana polna konjev. Ok, v redu. Čreda, cela čreda. Polna, ja, in mu je rekel, medved, pejdi do ta prvega konja in aha, odveži ga. Uh-huh. In sin je spet šel. V dvorano. In je šel do ta zadnjega konja in ko ga je zvezil, preden bi prišel do medveda, spet so se zbudili stražniki. Stražarji. In so... in so dejali, če mu je hotel vzeti konja. In je povedal vse po pravici. Uh-huh. In so mu rekli, da lahko odpelje konja, še in pripelje morsko deklico. Ker je bila obala blizu, je šel je odšel do najbližjega mesta. Uh-huh. In tam nakupil blago. To mu je naročil sebe na medved. Aha, blago. Okay. Blago. Ok, zdaj vem. Ja. In pejdi nakupovati na obalo. Uh-huh. In izberi morsko deklico, ki ti bo najbolj všeč. Tu mu je rekel medved. Mu ni rekel, ne vzame prvo. Ne. Okay. Sip. In pridejo res tri morske deklice. Uh-huh. In mu je naročil medved naj roko za dobro srečo in ponudi na koncu, ko nakupi vso blago. Aha, aha. In tako jo kane. Kuku in kuku. Boš vzvedla, mama. A, vredno. Ok, nadaljuj. In potem... Se pravi, najboljš naredi to, kar mu je naročil medved. Ja. In to je... Ne vem. In vzame najlepšo deklico in čaki, samo ne. Z njo nakupuje, trguje in potem jo prosi za roko v pozdrav. Mm-hmm. In potem si zamisli, da bi, ko bi bil le tem, kamor so najhitrejši konji. Srčke dobivaš. In... Hvala za srčke. Nadaljuj. Ej, pravljico. Zemlje kliče Svaruna. In Svarun je bil ravno pri delu, kjer je najmlajši sin ponudil morski deklici roko v pozdrav in v zahvalo. In, ja, in potem kaj se zgodi? Opa? Z tisti, ki ste šele prišli, zlata ptica. Tako. Tako, poslušamo zlato ptico. Ok, poslušaj me. Na koncu bova pogledala komentarčke. Prav? Ma kje je danes Leon? Ne vem, mogoče so falili uro, veš? Ajde, ti si bil tukaj, kjer
Je zdaj najmlajši sin ponudil roko morski deklici in ne, kaj se je že bil pri konjih, no, no, no. Ja, ampak rekel si, da jo bo ukanil na ta način. Kako jo je ukanil? Se ne spomnim. A ja, da jo je primil za roko in se je teleportiral zaradi medveda k konjem. A, zaradi njene čarobne moči. In, okay. In okay. Stražari so jo občudovali. Aha. In so mu pustili konja. A preden je odšel, je prijemil morsko deklico za slovo. Uh-huh. Primo jo je. slovo. Za nos. Kam, kako jo je primo? V roko. A, spet v pozdravu. Okay. In da se je teleportirala. Skupaj. In si je zamislil, ko bi bil le pri zlatih. A ptica. Se pravi, ona dva, on in morska deklica, oba na konju, zdaj sta prišla k zlatim pticam, ker si je tako zamislil. Okay. In potem je pri zlatih pticah in stražari so občudovali konja in res je vzel najlepšo zlato ptico in primil konja in ga... Najlepšo zlato ptico je primil in konja in ga... Ne spomnim se. Ne spomnim se. Nač kot ga. Nač kot ga. Si mogoče ni tako pomembno. Se pravi, kaj mu je medved naročil? Jaz se tudi ne spomnim. In potem ga je. In potem je ptico. S njim se je pobožil konja. In se spet teleportiral. Uh-huh. In je odjahal stran. Aha. Okej. Okay. Kam pa je odjahal? Skupaj z morsko deklico? Proti domu. Skupaj z morsko deklico in ptico. In zlato ptico. In medved, kje je zdaj? Ja, da se potepa. In potem je prišel eno vas. In je bilo pravo vzdušje. In so... Bravo, vzdušje. Mi je všeč. Bravo, vzdušje. In je vprašal, zakaj se gre. In rekli so, da peljejo obesi dva roparja. Ok. In je rekel, če bi... In v teh dveh roparjih je prepoznal svoja dva brata. Hmm. In je vprašal, kako jih... kako jih odrešiti. Kako jih lahko reši. Reši. Ja. In jaz si jim je odgovoril. Reši bo tisti, ki plača dvakrat toliko, kot sta naropala. In sin je ostal še denar od doma in je odplačal. In je bilo dovolj? Ja, seveda. Okay. In potem je odjahal naprej, da ne bi vedela, da jo je on. A res? Ni hotel, da veste, da jo je on rešil. Ja, in potem... In potem sta vprašala, kdo jo je rešil, kam je šel. Uh-huh. In njima je odgovoril, ili v tisto smer, ali pa tisto, ali pa tisto, ali pa tisto, ma nekam. Aha. In so mu pokazali pravo kopoco in do njih. In v njem sta spoznala svojega brata. Od sramu, da bi očetu povedal, kaj se je zgodila, od njega sta ga pretepla in skoraj mrtvega pustila na cesti. Na zdaj. On jo je rešil, ona dva pa tako. Ja. Okay. In se je polastila morske deklice, konje in zlate ptice. Nemo mi je čo. Okay. In šla... domov. Okay. In potem je prišel medved in rešil sina. Hmm. In je izginil in noben ga ni nikoli več videl. Medveda? Ja. Uh-huh. Tega no. Ja, ja. Medveda. Sem še jaz videl. V živalskem vrtu. Okay. Živo ne. Okay.
Se pravi, medved ga je rešil. Kako ga je rešil? Kaj ga je ozdravil? Ja. Ok. In je šel v domu in je vprašal, kje so njegove stvari. Doma je vprašal? Ja, kje je ptica. Aha. In so mu pokazali. Aha. In ptici, kje je njegov konj. In so mu pokazali divji konj, ki je bil tako besen in ni nikoga spustil. So mu mogli škafom iz strehe dajet hrano. A res, spustiti strehe. Ja. Uh-huh. Škaf je vedro. Vedro. In potem so... So odajali iz strehe hrano. Ja, in ko je zagledal konj tega fanta, se mu je pustil, koliko hočeš božati. Mm-hmm. In potem je vprašal, kje je njegova ptica. In so mu pokazali na zlato ptico. Mm-hmm. In je začela ptica zelo veselo prepevati, če ne je bila zelo žalostna. In potem je prišla morska deklica in kralj in šele zdaj je kralj prepoznal svojega sina v njem. Aha. In morska deklica je stekla in ga objela s svojimi belimi ročicami. Svojimi belimi ročicami, okej. Okay. In brata sta od sramu pobegnila. Pobegnila. Ja? In noben ju ni več videl. Aha. No, ju je. In brat se je oženil z lepo morsko deklico in je srečno živel do konca svojih dni. Konec. Čiča miča? Gotova priča. Rečemo mi, ne? Čiča miča, gotova priča. In to je bila zgodba o... Zlati ptici. O zlati ptici. THEND. THEND. The end. Zdaj pa poreberemo. Inače, bo, preberemo. Absolutno. Hvala vsem, ki ste še vedno z nami. A bi ti še kaj povedal mogoče o tej pravljici? Ne. Ne, kakorkoli. Kakorkoli želiš, zakaj ti všeč. Ja, mogoče tu, zakaj ti je všeč. Ne bi povedal? Ne. Okej. Okay. Ne. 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 De. Meni, jaz bi samo izpostavila dejstvo, da leskova šiba... A se lahko ne igraš s tem? Ne. Ne. Pa ugasnemo, ajde. Cvrun. Leskova šiba, leska kot drevo je pač v mnogih različnih kulturah, še posebej v keltski, verjamejo, da ima magične sposobnosti. Tako da mi je bilo ful zanimivo, ko si rekel, da mu je medved rekel, da mora z leskovo šibo udarjati po skali in potem se zgodi neka čarovnija. Ne? In iz leskovih šib so dejansko delali čarobne palice. Ne? Mogoče ima tale Gandalf tako. Mogoče ima Gandalf tako, ne vem. Tako kot voda. Ja, hvala Svarunči, ki si povedal nam pravljico. In zdaj gremo prebrati komentarje. Anja Zorc nam je pomahala. Čau! Hvala, ker si bila tukaj ali pa si še tukaj. Kdo je potem še kaj? Petra Colarič pravi a real storyteller, kar pomeni pravi pripovedovalec zgodb. Petra Colarič, jaz jo poznam. Ona je tudi mamica. Mogoče je tudi gledala s svojim sinkom. Hvala za srčke. Ne vidimo. Bi nam kdo še rad kaj povedal?
Bi rad ti še komu kaj povedal? Ali boš ti prebral? Boš ti prebral? Na glas? Jaz, ne, sem že. A lahko jaz na glas? Ja. Ok. Anja? Anja, zdaj pa lahko predvešala. Anja pravi, bravo Svarun za pogum in izčrpno obnovo. Še na koga vam bi predstavil? Predstavil, ja. Mislim, predstavil si ga že zadnjič. Ja. Marijana. Če še kdo ga ni. Pa pravi, zelo lepo si povedal Svarun. Mjau, mama, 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 mama. Tole je naš Mišo. Ja, Pišo, ste Miš. Ja. Če bi kdo še rad kaj povedal, naj kar pove. Ali v bistvu? Pove. Napiše. Evo napiše, ja. Imaš prav. Ja, nač, če ti ne boš več nič povedal, to je tvoj dan. Jaz, ne, Svarun. Bjum, bum. Svarun, ne. Če lahko vam pokažeš eno magijo. Ok, pokažeš eno magijo. Še malo efektov, ne. Tako, različne lučke menjavaš, je res? Ok. Najlepše hvala vsem, ki ste bili tukaj z nami. Lahko noč in čim prej se pozdravi, da se spet vidimo. Leon pa je dan za muduro, se mi zdi. Bomo. Bomo se pozdravili. Še par dni boš malo počival. Mogoče v petek pridem. Lupa, lupa, lupa. Dejmo videti. Hvala vsem, ki ste bili tukaj. Naslednji torek spet, Svarun? Ma, prosim, pusti mačko. Mače pa je majhen. Lega, malo. Ok, tako. Ta, prisilni jopič. Evo, tako. Hvala vsem, ki ste bili tukaj z nami. Se vidimo naslednji torek. Ob isti uri. Ugotovili smo, da je 7 prepozna. In to je to. Leonu moram povedati uro. Okay. Rekl je, da bo dal 1000 srčkov. Se jih lahko še vedno da. Čau, čau. Okay. Pozdravo. Čau.